Predstavljamo vozilo Volkswagen Golf, letnik izdelave 2022, 54 tisoč provoženimi kilometri. Zadnji izpušni lanec, brez znaka korozije, prema zadaj levo, vzmet, blažilnik, vse v odličnem stanju, enako na desni, prema, vzmet, blažilnik, vse odlično ohranjeno. Rezervoar za gorivo je nepoškodovan, zaščita podvozja na desni strani, na levi strani nepoškodovana, spredje levo, roka, manšeta, končniki, vzmetenje, vse v odličnem stanju, enako na desni, roka, manšeta, končnik, vzmetenje, vse odlično ohranjeno. Ponjava pod motorjem nepoškodovana, odbijač spredje je nepoškodovan, odlično ohranjen, platišče spredje levo, brez poškodbe brez prask, pneumatika letnik 2022 za 6,7 mm profila. Prag vozila na levi strani je nepoškodovan, platišče zadaj levo, brez poškodbe brez prask, pneumatika letnik 2022 s 6,4 mm profila. Odbijač zadaj je nepoškodovan, odlično ohranjen, platišče zadaj desno, brez poškodbe brez prask, pneumatika letnik 2022 s 5,2 mm profila. Prag vozila na desni strani je nepoškodovan, platišče spredje desno, brez poškodbe brez prask, pneumatika letnik 2022 za 7,1 mm profila.